Ja, zdaj bi pa prosila, no, mogoče za pozornost, ker vidim, da se klepeta vse povsod. Vam bom takole povedala. Nujna je hitra sestava vlade. Pa veste zakaj? Ker je nujno, da čim prej odide obstoječa vlada, ki je namerno vedoma kršila človekove pravice, kar je povedalo ustavno sodišče več odločba. In to zelo jasno. Gospod Mahnič, obsojam vaša izvajanja na zaslišanju gospe Tatjane Bobnar. A veste, kaj ste rekel? Razhajkal bom protestnike, ki so kolesarili in protestirali. Pravica do protesta, gospod Mahnič, je ustavna pravica. Ustavna pravica. Nihče. Najmanj pa vi, gospod Mahnič, boste razganjali protestnike, ki izvršujejo svojo ustavno pravico. In da ne bo pomote, nihče ne bo razganjal protestnike, če ne bodo zelo konkretno fizično nasilni tudi pod prihajajočo vlado. In obljubljam, dr. Golob, da se bom prva oglasila, če boste poslali policijo nad protestnike z vodnim topom, solzivcev, s pendreki ali kakorkoli drugače. In pozivam novo ministrico za pravosodje, da takoj sprejme ukrepe, da se ustavijo postopki zoper protestnike, vsi, tako prekrškovni, kazenski kot civilni, ker so neustavni. Gibanje Svoboda je nastalo zaradi zavržnih, nezakonitih in neustavnih ukrepov te vlade. Brez klepetanja, prosim. Nastalo pa je tudi zato, ker je imela odhajajoča vlada izrazito sarkastičen in ciničen odnos do ljudi. In veste kaj? Ljudje so ji dali košarico. In naj se nikoli več v tej državi ne ponovi, da bo oblast dvignila roke nad svoje lastne državljane, ker jih je. In naj se nikoli več ne tepta pravna država. In naj se nikoli več ne teptajo človekove pravice, ker so naši predniki kri dali zanje. Ja, smejte se, gospa Furman. Kri so dali zanje. A veste, še nekaj bom povedala. Zdaj bom pa se naslovila na osebo, ki je tukaj ni, pa bi lahko bila tukaj. Ima vso pravico biti tukaj. Ker jaz se strinjam, da se ne govori o ljudeh, ki jih tukaj ni, če niso poslanci. Gospod Janez Janša, verjamem, da me gledate. Če menite, da vam kot predsedniku vlade, zdaj odhajajočemu, gre pravica, da zaplinjate ljudi, da jih poklicno degradirate, ker se ne strinjajo z vami, da jih pošiljate v psihiatrične bolnišnice, da jih javno, ker mene ne zanima, kaj vam dela v zasebnosti, kaj govori, žalite ljudi z vsem, kar vam tisti trenutek pade na pamet, vam jaz, bivša okrajna sodnica in popolna novinka v politiki, povem, ne, nimate te pravice, nimate je. Spoštovani mandatar, spoštovane bodoče ministrice in ministri in Slovenija, srečno, hvala.